Hej, dragi moji, evo, javljam se vam zopet ob polni luni, jutri zjutraj jo bomo imeli 6.4. ob 6. uri in pa 34 minut. Tale polna luna je v bistvu ta zadnja lunina mena pred sezono mrkov, namreč naslednjič, čez 2 tedna se torej začenja sončev mrk in potem maja še lunin mrk. Tokratna polna luna bo v znamenju Device. Devica je eno tako praktično prizemljeno znamenje in vedno, ko imamo polno luno, je na eni strani luna, na drugi strani, torej diagonalno nasproti, imamo sonce, ki je tokrat skupaj z planetom Jupitrom in je v znamenju Rib. Nahajata se torej ta Jupiter in pa Sonce, se nahajata v nakšatri Revati oziroma v zvezdju Revati, ki je eno tako zelo, bom rekla, duhovno ozvezdje oziroma nas nekako spaja s to kozmično energijo, s tistim našim notranjim in kozmičnim vodenjem, daje neko zatočišče v tem duhovnem svetu. Seveda, polna luna je na drugi strani v znamenju Device, torej v tej praktičnosti, prizemljenosti in pravzaprav od nas zahteva ali pa nas spodbuja, sili k temu, da vse te naše duhovne uvide, duhovne prakse, te globoke uvide, ki jih pač nekako imamo ali pa imamo občutek, da se povezujemo s kozmosom, z nečim večjim od nas samih, da bo to treba dejansko skozi to polno luno prizemljiti, spraviti v prakso, torej ne zgolj neko plezanje, plavanje po oblakih, ampak tukaj pa zdaj v našem vsakdanjem življenju to zrealizirati. To se pravi, iti v bodi si spremembo dnevne rutine, ki nas bo bolj podpirala, ki bo bolj nekako v skladu z nami in s to neko našo višjo resnico. Torej, ni dovolj, da se stvari odvijajo zgolj v naši glavi, ampak je treba spraviti v življenje, v prakso. Tako da meni je tole zelo všeč, to je tisto, čemur jaz v bistvu vedno spodbujam in vedno govorim na vseh svojih tečajih, na vsem svojem delu s strankami, da stvari se nam morajo poznati v praksi, ne zgolj takrat, ko smo mi v nekem duhovnem svetu ali kakorkoli, ampak rabimo stvari udejanjati 24/7 oziroma v našem življenju, v našem vsakdanu se morajo te stvari pač poznati. In seveda lahko tudi v tem obdobju te polne lune ugotovimo, da je to malo težje, da včasih imamo kar težave s to prizemljenostjo in spravljanjem stvari pač v prakso, kako nas mogoče majčkeno zmanjka pri tem. Druga past, bom rekla, te polne lune pa je ta, da polna luna vedno predstavlja polnost emocij, ker luna so emocije, naša čustva. Devica pa je eno tako zelo, bom rekla, natančno znamenje, tudi mogoče majčkeno pikolovsko in seveda posledično precej kritično, in ko to kritiko usmerimo navznoter, seveda tudi samokritično. Zato je treba paziti, da nas ne odnese v pretirano kritiko, v pretirano samokritičnost, ampak da samo z neko potrpežljivostjo in sočutjem do sebe spravljamo stvari v prakso, torej vse tisto, kar nekako si želimo od znotri naven udejanjiti, da to počnemo s sočutjem in z neko potrpežljivostjo. Seveda, sama potrpežljivost je lahko ob tej polni luni majčkeno bolj v izziv, namreč pogled na to luno meče planet Mars. Mars vemo, da je tako zelo energičen planet, poln akcije, potrebe, da se gre naprej, da se delajo koraki, in seveda, če ni vse tako zelo hitro in tako zelo Marsu nekako podvrženo tej njegovi energiji, nas tudi zelo hitro lahko vrže v občutke frustracije, nemira,
tako da potrpežljivost zagotovo je ena izmed stvari, ki je prav, da se oborožimo z njo v času te polne lune. Sama luna se nahaja v ozvezdju Hasta. To je ozvezdje, lunino ozvezdje, katerega simbol je roka oziroma dlan. In gre za to, da z rokami opravljamo ogromno enih veščin v življenju, ampak hkrati pa tudi z rokami pravzaprav grabimo po teh materialnih dobrinah oziroma se nekako vežemo na ta materialni svet oziroma materialne dobrine. Tukaj s to polno luno bo pa nekako treba duhovno in zemeljsko vsakdanje spraviti v neko ravnovesje, da gre to z roko v roki. Torej ne zgolj vezanje na ta materialni fizični svet, ne zgolj plavanje, plutanje po oblakih, kot jaz temu rečem, ampak spraviti stvari, da bodo tekle z roko v roki. Tako. To nekako sem pripravila za tole polno luno, se veste, emocije so polne, tako da previdno, mečkano bolj usmeriti se vase, v to, kaj se dogaja znotraj nas, pa potem v naslednjih 14 dneh mečkano poevalvirati vse skupaj in se pravzaprav s tem že nekako pripraviti tudi na to sezono mrkov, ki jo bomo v teh prihodnjih 2 tednih tudi že mečkano čutili, ker pač mrki vemo, da se odvijajo kar tam nekje teden do 14 dni prej, pa teden do 14 dni potem, da je vse skupaj lahko mečkano bolj kaotično, zlasti naslednji mrk je res lahko mečkano bolj kaotičen, pa se o tem še javim. Lepo bodite, se vidimo, beremo, slišimo. Čau!